Da vam stavim jaja domaće. Ne, Da hvala. morate to prenijeti. Hvala. Živjeli prijatelji, dobro mi došli. Puno zdravlja, sreće i veselja. Wow! Prijateljem sva se odpravila na vikend izlet v Bosno in Hercegovino. Sva na poti tik pred mejo. Tukaj sva se ustavila v zapuščenem vojaškem letališču Željava. Evo, tukaj so včasih avioni noter šli, mi gremo pa kar z avtom. Tole je bila odprtina narejena za MiG-21. In tukaj noter naprej je okoli 3 do 4 km rovov. Mi smo malo noter zapeljali, potem pa še malo iz lučjo to raziščeva. Nahajamo se v rovih zapuščenega letališča Željava. Teh rovov je kar 3 do 4 km. Drugače imam jaz en zemljevid teh rovov, ampak ga nimam s sabo, nisem ga naprintal. Zdaj iščemo ene take dele, ki so bili ljudje noter. Tisto je mogoče najbolj zanimivo za pogledati, kar pač je ostalo od tega. Ja, tole so najbrž vrata bile. V glavnem to so razstreljali iz 10 tonam tega streljiva. Poglejte, kakšen je tukaj hud odmev. Wow! Zadeva je ful super, tukaj lahko avto do konca pritisneš. Seveda najbolj zanimivo je pa tisto, kar vidite noter. Evo, tukaj smo še zmeraj v, bom rekel, kompleksu tega zapuščenega vojaškega letališča Željava. Tukaj je en ameriški avion kot neki spomenik, sicer žal propada, vsakič, ko pridem, ga je manj, zmeraj je manj stvari, kdo kaj vzame. So pa okoli saj vse počistili, tako da se ga zdaj lepše videti, lepše zaslikati. Tako da, če boste šli tole pogledati, si pejte še tale avion pogledati. Evo, takole je tole. Že tako vse skupaj zamujaš, pa prideš na carino in tako, če bi na hitro ocenil, bi rekel, 2 urce bomo čakali. In ne bom mogel niti SIM kartice kupiti, niti denarja zamenjati, niti nič. Ampak v končni fazi vse se bo rešilo, smo na potovanju, tako da lagano po bosansko. Ura je polnoči, midva sva prispela v Kulen Vakuf. Poglejte si, kakšen super stanovanje sva dobila in stav naju je, ne boste verjeli, 26 evrov na noč. Dobro jutro, lepo zdrav iz Kulen Vakufa. Najprej si bova ogledala Kulen Vakuf, potem greva pogledati slapove Štrbački Buk, potem v Martinbrod, potem v Drvar in potem preko Bosanskega Petrovca v Banja Luko. Sva na poti proti Štrbačkem Buku, to je res veličasten slap, ki je, bom rekel, vsakmu zanimiv. Jaz sem ga videl že večkrat in se vedno rad vračam. Evo, približujemo se vstopnini za Štrbački Buk, to je nacionalni park Una, kjer pobirajo vstopnino, ni sicer neka visoka, ampak je pa. Dobar dan, koliko je ulaz? Ulaz je 2 maraka jedna. Znači 2 osobe. 2 osobe, Da. znači 14. Nahajamo se na Štrbačkem Buku, to je zelo veličasten slap, ki ga vidite tukaj.
Te slapovi so na reki Uni in če ste v teh koncih, se to res splača pogledati. Nahajamo se na najlepši razgledni točki za tale slab Štrbački buk. Tukaj ljudje tudi z rafti hodijo, sicer ne čez ta slab rafte spustijo, pa potem ljudje tukaj spodaj počakajo, se spet v raftu krcajo in grejo naprej. Drugače pa tole zelo lepo, ali ne? Še enkrat sem si ogledal Štrbački buk, po mojem sem si ga ogledal že več kot 10-krat. Prvič sem tukaj bil pred 10 leti in moram reči, da je bilo ene 10-krat manj ljudi. Seveda, meni je bilo bolj všeč, lepše je bilo, bolj v miru, tako da je bilo takrat boljš, ampak to ni zdaj razlog, da ga pa ne bi obiskali, ker je res čudovit. Mislim, takih slapov je malo, tako da se sigurno splača ogledati. Zdaj pa nadaljujemo pot proti Martinbrodu, kjer si bomo ogledali ene slapove, sicer bistveno manjše kot ta Štrbački buk. Potem pa nadaljujemo pot do Drvarja, kjer si bomo ogledali Titovo pečino, pa muzej od desanta na Drvar, ki se je zgodil 1944. Potem pa naprej proti Banja Luki. Živjeli prijatelji, dobro mi je došli. Puno zdravlja, sreće i veselja. Da se nađemo i da se družimo, da nešto pojedemo, da popijemo u zdravlju, u veselju, u miri, u slozi, u društvu, u množini. Hvala. Budemo živi. Evo, takole je po Bosni najlepš, prideš nekam, te povabijo na rakico, počastijo. Tukaj so še malo prašičke pogledati, tako da potovanje v Bosno je zmeraj doživeti. Evo nas v Martinbrodu, tole je reka Una in je ful lepo, kakšne lepe kaskade je naredila, tako da tukaj je fenomenalno. Gor višji je slab, tukaj tudi ful lepa Una, se pa drugače kraj je pa dobil ime po Marti. Martinbrod. Zdaj se bomo ustavili še na eni razgledni točki, kjer je ful lepo pogled na kanjon reke Unac. To smo ravno kar prišli, tako da tukaj se bomo ustavili in tukaj je res čudovit razgled in tudi sama pot do Drvarja je meni fenomenalna. Evo, gremo kar pogledati, kako je videti tale razgledna točka. Zelo globoko, po mojem, ne vem, 500 metrov sigurno. Lejte, tam dol smo prej bili še 10 minut nazaj in lejte, ta kanjon je fenomenalen, skozi do Drvarja gre. Zdaj se pa peljemo proti Drvarju. Tukaj v Drvarju je pač ena koča, ena votlina, kjer se je zadržal Tito in tam so ga Nemci nekako čist blizu prišli in ga skoraj ubili, nekako čudežno se je rešil. In to je potem po vojni nastalo pač ena taka turistična znamenitost, ki so ljudje zmeraj hodili gledati in jo še vedno hodijo gledati. Poleg te votline je tudi muzej, ki je zanimiv za pogledati. Čakamo na čevapčiče, ker zunaj pada dež. Smo na poti proti Banja Luki. Ura je že 7. Dan je minil neverjetno hitro. Zdaj je sicer začel zelo dež padati. To pomeni, da sva imela srečo. Ravno vse sva si ogledala, kar so si želela in zdaj pa tudi, če dež pada, nič zato. Važno, da bo jutri lepo vreme. Se vidimo v Banja Luki. Gremo pogledati našo sobo v hotelu v Banja Luki. Hotel se imenuje Hotel Moskva. Drugače cena tega 48 € za 2 osebe,
z zajtrkom. Tako da cena se mi zdi za tole, kar dobiš, ugodna. Evo, zapuščamo Banja Luko. Zdaj si bomo pogledali še par zanimivih stvari v okolici Banja Luke. Zdaj najprej greva v kanjon reke Vrbas, pa potem neke mline na reko Krupo pogledati. Kakor vidite, nimamo sreče z vremenom, ampak vseeno lep kraj. To je reka Krupa, Krupa na Vrbasu, ki je znana po telih starih mlinčkih, tako da se bo gor sprehodila pa to pogledala. Tako je to videti. Ne vidiš vsak dan, da je zanimivo pogledati. Moram reči, da je odlično, imam take stvari zgorati, tako da komaj čakam, da me nehaš snemati in da bom lahko se tole v miru pojedel, ker je res dobro. Nahajamo se v Banja Luki. Tole za nam je pravoslavna cerkev, kot vidite, zelo lepa arhitektura. Drugače je pa Banja Luka zanimivo mesto, še posebej za tiste zabave željne. Včeraj smo šli tudi malo ven in smo se zelo fino imeli. Jaz imam tukaj srečo, da poznam enega domačina, ki nas je malo okoli pelal in je bilo res po dolgem času res super zabava. Tukaj za mano vidite uro. Ta ura je posvečena temu, ker je bilo leta 1969 hud potres. Drugače pa zadaj vidite pa center Banja Luke. Tukaj se največ dogaja, tukaj so lokalčki, ljudje se sprehajajo. Tako da super je, midva sicer najen obisk Banja Luke zaključujeva, greva počasi proti domu, na poti domov pa se ustava še na Kozari. Evo, sladoled za €0,5. Tole pa ne bo šlo naprej. Neke čudne poti najdem, oziroma to je najdla navigacija, tako da nimamo kaj pomagati, to se meni že večkrat naredilo, ampak še zmeraj sem do cilja prišel, tako da sem prepričan, da bomo tudi danes. Katastrofa. Tle po Kozari se vozva že več kot 1 uro, pa ne najdeva tega spomenika. Zdajle zadnje pure ni delal internet in pol so se kar naslepo vozila. Zdajle pa začel internet delati, sem pa pogruntal, kaj sem napako naredil. Jaz sem upisal Kozara. Kozara je pa veliko področje in je to neko točko določilo in midva se tu kar voza v nekih krogih. Ti baj, nemeš gore proći, vidiš sad pusti, trebaš ići kraj. A tamo ono što je? Da. Super. No ima tamo od nas ovdje. Na zdravje. Ovo sve što je, vidite ovo, rasadnikova. Da. To je sve bilo selo i pošumilo se i sad našog naroda sila ima u Sloveniji. Sila. Držimo malo i... Vidim, imate... Pa imamo svinja, imamo kravu i imamo ovaca, nešto i živadi. Imala sam i krave 3, ali kad je djed, taj muž, umro, onda ja nisam to kadra. Da. A i nesposobna sam malo, ali dobro radim ja sad taj svoj posao. Toliko sam aperisala, ima 29 godina, ali nemam s tim ništa. Sve iz ovog kraja, sad struja je dolina sad, ja vam gore nema. Pa imate tu neko komšije tu blizu, da imate neko društvo? Ma nemam nikoga, kilometar je dolje sad čovjek jedan bio. Aha. I sve to otišlo. A ovdje ima i sad 2 kuće.
kad se sad išlo to groblje, što imamo vikendca drvena. vikend, Tamo se skreće, ima baba neka isto ko i ja. I ima, mađi je malo čovjek, drži ovca, ali ima kuću u Pogradcima, žena bude tamo, a on bude više voja, ali ide i tamo. Hoćeš se da vam stavim jaja domaće? Ne, Da hvala. morate to prenijeti. Hvala stvarno. To domaće kokošiju. Znam, ali hvala, neću. Rakije litru da to lijepe uspijem. Možete da je prodate mi. Neš prodat. Ne, da mi prodate. Neš prodat. Ne možete da mi prodate. Vidite kako je to, prideš nekam, gospa mi hoče podariti jajca, šnopec, pa sem rekel, da bom vzel, če lahko plačam, pa je rekla, da ne morem. Tako da super, da sva tole zašla, pa sva doživela tole dogodivščino, ker drugače ne bi. Bom pa tole gospo sigurno še pogledati, tako da vem, kje je. Tle bi tudi, kako je lepo, tle bi jaz tudi šotor postavil, pa bi bil fantastično. Doviđenja. Doviđenja i živi, zdravi bili. Da. I vi. Da. I puno vam hvala kad ste naišli. I vama više hvala nego nama. Da, nema zašto pa. Hvala. V glavnem, res fantastično doživetje, ki ga ne moreš pri nobeni turistični agenciji tudi za 10.000 evrov ne kupiti. Tako da, lejte, takole je, če potuješ, če si odprt, se zgodijo take lepe stvari in lejte, jaz zmeraj govorim, da potovanje v Bosno je doživetje in to se mi vedno znova dokaže, da to drži, tako da evo, zdaj so pa prišla končno do interneta in zdaj moram pa tole najti ta pravo zadevo, ki jo iščem. No, zdaj sem pa prepričan, da sem imam občutek, da smo pa na pravi poti, tako da čez 20 minut bomo na Kozari. Evo, nahajamo se na Kozari. Tole pred mano je spomenik, ki je posvečen padlem borcem bitke na Kozari. Če sem čisto iskren, o tej bitki bolj malo vem, je pa zdaj, ko sem že toliko tukaj bil, si bom pa to naštudiral, ker me zanima. Drugače me ne zanimajo takili spomeniki, ker lejte, to ni kar nekaj, ne. Lejte, to je lepo, to je naredil en umetnik, ampak ta pravi umetnik. To, kar gledaš oddaleč, to je fenomenalno. Najino potovanje po Bosni in Hercegovini se zaključuje. Ravno kar sva si ogledala še zadnjo znamenitost, to je spomenik na Kozari. Sicer naj je pregnal dež, ampak glih toliko, da sva lepo videla. No, zdaj grejo pa že proti domu. Tukaj v Bosni in Hercegovini bova še pojedla ene čevape ali pa kaj drugega dobrega. Potem pa čez mejo in domov, upajmo, da bo na mejah čim manj gužve in da čim prej prideva domov. Vam sem pa hvala, ker ste spremljali tole najino potovanje. Se vam zahvaljujem, tako da se vidimo na kakšnem drugem potovanju.